Slovenci imajo velika jajca. Obesedno, o 25 vinarjih govorimo, ki so si v svojih kleteh omislili takšne cisterne iz eko betona, plod slovenskega znanja in proizvodnje, ki več kot uspešno konkurirajo hrastovim sodom in cisternam iz nerevečega jekla. Drzna poteza, ki pa se je lotil celo večni vinski klasik Marjan Simčič. Slednji dokazuje, da lahko kljub rekordnemu upadu naročil, ki zadnje leto pesti slovenske vinarje, svoja vina vseeno razproda, tudi zahvaljujoč betonskim jajcem, pa dosega vrhunske cene. Najbolj sveža titula pa Vino Leonardo je med 43 najboljšimi belimi, sladkimi in rozevini preteklega leta po izboru angleške revije Decanter. Maja Kos. Črno na belem vinski klasik spet v družbi najboljših oziroma povedano drugače, Marjan Simčič ima jajca, takšna in drugačna. Bi držalo. Zadelati velika vina in take korake je treba imeti, kdaj ne samo taka betonska ali lesena, kakorkoli. Človek mora imeti, bom rekel, karakter, držo. Pomaga tudi, če ima takšna ekobetonska jajca, ki jih izdelujejo v Krškem. Podjetje Wine&egg je zgodbo več kot tono težkih jajc začelo prav sodelovanju z vinarji. Uspeh pa je prineslo slovensko znanje. Iz enega dela jim je uspelo izdelati takšno cisterno konec 2018. Kar pomeni, da je prva takšna. Ekovidik pa betonska mešanica, v katero gre lokalni vodni izvir brez klora. Nas bolj zanima vino, za katerega Simčič pravi, da se dela v vinogradu, ne v kleti. Ta je s takšnimi jajci vseeno pika na i. Kar je mogoče največ, je prav tisto ta proces za ta vina v neki drugi posodi, bi saj eno leto več rabili časa zorjenja, recimo. V mojih vinih jaz ne želim imeti nobenega, bom rekel, dodatka, kar ni iz grozdja, iz te zemlje. In tako so vina postane avtentična in so zanimiva za res velike poznavalce in kritike. Ki Simčiča redno uvrščajo v sam vrh. Na zadnji angleška revija Decanter med prestižnih top 43. Kljub korona krizi in zahvaljujoč prisotnosti na trgih v kar 40 državah, je denimo sloviti Leonardo skoraj razprodan. Je več teh ocenjevanj, ampak posebno težo ima prav Decanter in če se pogovarjaš v stroki, največ je besede prav o tem. Vedno več govora pa je pri nas o teh cisternah, s katerimi je podjetje v večji meri najprej navdušilo tujino. Od naših sosed do Avstralije, Čila. Opogumili so se tudi doma. Okoli 25 vrhunskih vinarjev uporablja jajca, vse od brd do svečine. Simčič je bil med prvimi, ki so čakali na pokušino. Za mene so taki privlačeni, komaj čakaš, da prije to do konca in zato me je to zanimalo in sem lahko rečem, da smo z podjetjem, ki to izdeluje od samega začetka, sodelovali, izmenjevali izkušnje. Zelo dober okus pa je pustila tudi ideja, da produkt v celoti nastaja doma in podpira slovensko znanje, proizvodnjo in vinarje. Gospa Strah, vi proizvajate ta betonska jajca, ne v katerih zorijo ta najboljša vina, ampak če začneva na začetku, kako je prišlo sploh do te ideje? Leta 2014 so nas kontaktirali vinarji, slovenski vinarji, med njimi tudi Marjan Simčič, z eno tako idejo, da želijo imeti betonsko jajce, prvo betonsko jajce na svetu, ki bi bilo brez aditivov, brez armatur, zrakoprepustno in začeli smo. Ampak začeli ste razvijati z njimi in še dvema vinarjama, če se ne motim, ampak najprej pa ste uspeli v tujini. To je zanimivo, preden ste prepričali ostale slovenske vinarje. Zakaj, kje je bila ta razlika? Ja, tako bom rekla. Slovenci so malo nezaupljivi. In smo mogli najprej prodrti na tuje tržišča, da smo potem prepričali tudi nekatere slovenske vinarje. Kam se prodajate? Prodajate tudi morda v Francijo, kjer Italijo, kjer veljajo za mojstre vina, tako kot zdaj tudi že na srečo Slovenci? Ja, res je. Prodajamo v Francijo, Španijo, Italijo, Nemčijo, Avstrijo, Hrvaško tudi in seveda tudi Slovenijo. Koliko ljudi zaposlujete in kako nameravate peljati naprej to zgodbo? To zgodbo nameravamo peljati uspešno še naprej. Predvsem bi se radi osredotočili na tuja tržišča še naprej. Katera? Predvsem odpira se nam tržišče Amerike, Avstralije in pa Čila.
tako da bi želeli tam prodreti kar konkretno na tržišče. Ampak kako so recimo o vas slišali v Čilu? Ne? Tam je tudi znana vinorodna dežela, kakovostna vina prihajajo iz tam tudi iz Amerike. Kako pridete na ta velika tržišča? V bistvu tako, da bom rekla tako, v Sloveniji je tako, da dober glas si že v deveto vas. Za tujino smo mogli pa kar konkretno delati. A ne? Se pravi, smo spostavili kontakte z določenimi distributerji, ki nas zastopajo in so tudi na teh tržiščih prisotni. Koliko pa ljudi pa imate zaposlenih in kako nastajajo ta ekobetonska jajca? In kako dolgo rabite, da naredite enega? Eno jajce je narejeno v 24 urah. Je pa potem zadeva takšna, da mora beton odstati, a ne, 30 dni, da ima reči, se mora beton postarati, da doseže določeno trdoto, da je pripravljeno potem za vino. In povejte mi še, koliko ljudi imate zaposlenih in kakšno širitev naprej načrtujete? Trenutno 10 ljudi, načrtujemo pa vse v skladu, odvisno, kakšna bo naša proizvodna še naprej. Kakšna bodo povpraševanja, potem bomo zadevo širili. Za konec, ste zadovoljni, da sodelujete, ne vem, s tako znanimi vinarji, ki tudi v času korona krize v bistvu iz vaših jajc ne prodajajo vina po vsem svetu, kljub temu, da vemo, da so gostilne restauracije zaprte? Vsekakor, to je za nas velika čast. To je neka potrditev, da smo naredili res en odličen proizvod. In to je res največji kompliment možen, ki ga lahko dobimo. Najlepša hvala in srečno še naprej. Hvala vam.